Že 40 let ga ima New York. In zdaj ga ima 3 leta tudi Ljubljana. Tek po stopnicah na vrh najvišje stavbe. Pri nas je z 89 metri to kristalna palača. Do ideje je prišlo nekje 5 let nazaj, predvsem zato, ker smo nekakšen zgled dobili po newyorškem teku, teku na Empire State Building. Takrat smo se vprašali, zakaj kakšnega takega teka ne bi imeli pri nas. Namen pa uspodbuditi ljudi k uporabi stopnic. Z dvigalom je to seveda preprosto in hitreje, a vsaj en dan v letu jih več izbere stopnice. Težjo pot torej, a očitno nadvse zanimivo. Prvič smo tudi mednarodni, prišli so tekači iz vseh sosednjih držav, prav tako imamo tekačico iz Kitajske, tekače iz Afganistana in še ostalih drugih držav, tako da po teku se je izvedlo tudi okoli, ni samo slovenski tek, hkrati pa tudi tako Slovenci, kot tudi letos nova kategorija, otroška kategorija, pripomore k temu, da je vedno več tekačev, ki se udeleži dogodka. And it's just a different kind of sport, you know, it's not like, there is like 100,000 or more people who are just running, doing marathons, half marathons, but this one is quite new and it's very interesting for me. Prvi so skrivnosti takega teka spoznali otroci. Najprej tek za ogrevanje, po dežju, potem pa vse do kleti in pravi štart. Nekaj stopnic jim je bilo prihranjenih. Preteči so morali zgolj do 13., nekoliko starejši pa do 16. nadstropja. Moja prijateljica me je prepričala, da ne grem 16. tek, ker je šla tudi ona. Preveč sem se zagnul, pa me pa mogoče na koncu malo zmanjka, ampak sem prišel. Je bilo v redu. Pa če v bistvu šlo kar hitro, no. Na začetku me je skoraj že zmanjkalo, ampak pa je šlo ful hitro naprej, pa sem tako, ja no. Meni osebno je bilo zelo všeč, zaradi tega, ker tako se malo zmatraš, pa pol je ful dober, zaradi tega, ker pol dobiš še malo nagrad na koncu, pa tako nekaj novega je, ne, ko ponavadi zmeram tako na stadionu tečejo. Jaz sem bila pa prvič na taki tekmi in mi je bilo tako osebno zelo všeč. Morda že kaj kmalu tudi do vrha. 459 stopnic so morali prevagati najpogumnejši, ki so pretekli do 20. nadstropja. Prav za vse je bila to zares dolga pot. Mlajši, starejši, tudi vrhunsko pripravljeni, niso mogli skrivati posledic napora. Tisti najboljši v kategoriji Extrem Step Up, ki je štela tudi za svetovni pokal, so se z nadstropji spopadli kar trikrat. S 1437 premaganimi stopnicami so se tako približali 1576 stopnicam ameriškega Empire State Buildinga. Treba je probati, da človek doživi ta napor, ki vsakič je težja. V prvo se nekako zborvaš, v drugo gre že zelo težko, v tretjo me pa je že čez pobral. Težko. Ko si že zelo na koncu močmi, vidiš, da si šele na 5 nadstropil. Pa gre pa zelo počasno naprej. Tudi na uro nekori na nobeni tekmi ne gledamo. Ne? Ko sem na cilju šele, ker drugače je tista ura, ti je potem en ne vem, nekaj nujnega. Ne? In ti greš, kot pač zmoreš. Posebno pri mojih letih ne smeš kaj gledati na kakšen rezultat. Posebni junaki iz vsakdanjega življenja so bili tudi tu nekaj posebnega. Gasilci so se stopnicami spopadli v polni opremi. Dobrih 20 kilogramov tehta vse skupaj. In tudi dihalni aparati jim niso prizanašali. Zamegli se na konc, kaj daš vključeno tamo dol med samo hojo, kaj imaš pa, v bistvu, kaj si priključen na zrak, je pa slika jasna, kar se tiče vizirja, glava pa drugo. Men, ko šteješ bolje, je prisigor. Sem to, je delaš, gledaš dol stopnice, bo hvarda nad strope, pogledaš, ko pol to itak mine, ko je si žele. Nasvet za tiste, ki se boste za podvig odločili naslednje leto. Letos jih je bilo več kot 600. Številko smo zadovoljni, to pomeni, da gremo vsako leto malce več postopoma, kar je lažje tudi za organizacijo, da vidimo, kje so meje same stolpnice. Vi pa boste lahko spoznavali meje vaše vzdržljivosti.